Lep pozdrav. Zdaj bi še jaz nekaj povedal o tem, kar se ukvarjamo na Morski biološki postaji z biodiverziteto. In bom takoj, evo. Sam sekundo še. Upam, da vidite. Torej, v tem kratkem predavanju bi rad nekako povedal to, kar počnemo zadnjih 15 let v zvezi z podnebnimi spremembami. Podnebne spremembe imajo velik vpliv na morsko biodiverziteto in se kažejo na različnih nivojih. V sklopu teh morda pojavov, ki so nekateri bolj znani, drugi manj znani, seveda lahko govorimo o stvarih, kot so bledenje koral, ki ga imamo tudi v Sloveniji, o tako imenovani tropikalizaciji, torej širjenju termofilnih oziroma topoljubnih vrst proti severu, zelo pereč problem, o bioinvaziji oziroma procesu širjenja teorodnih vrst v naša okolja. Dosti, bom rekel, ljudi meša te dva izraza, torej tropikalizacijo in bioinvazijo. Potem seveda, če dalje večji problemi z dvigom morske gladine, umikanje habitatov v mokrišči seveda in določene zadeve, ki so tukaj v našem okolju, torej severnega Jadrana, zelo aktualni, to so seveda posledice, torej, ki se kažejo v izgubi identitete lagun. Če si pogledamo najprej nekaj izsledke, ki so povezane z koralnimi grebeni, torej koralni grebeni so seveda predvsem v tropih, imamo jih tudi v srednjem, torej v srednjem Mediteranu in v severnem Mediteranu, to je manj znano, ampak tudi v Sloveniji imamo dve taki biogeni formacije, ki jih lahko upravičeno štejemo za koralne grebene in te težave, ki se pojavljajo danes zaradi podnebnih sprememb povsod po svetu, predvsem v tropskem okolju, so na žalost izrazite tudi v slovenskem obalnem morju in v širšem Jadranu. Če pogledamo samo torej, del podatkov, ki se nanašajo na hitrost rasti koralita, torej to so skeletni deli posameznih kolonij koral, vidimo, da so vrednosti v slovenskem obalnem morju zelo visoke in sploh med najvišjimi, ne samo v severnem Jadranu in Jadranu, ampak tudi v Mediteranu. Torej, vrednosti so lahko torej, več kot 5 mm na leto, kar je zelo veliko. Edina taka lokacija, ki ima podobne primerljive podatke, je otok Mljet oziroma Velo jezero. Drugače pa problem je v tem, da se je to dogajalo že v 90-ih letih. Torej, rast koral je bila že takrat zelo visoka. Zakaj so ti podatki pomembni? Zato, ker pač korala je v prvi vrsti ne samo torej, zanimiva živalska vrsta, ampak tudi bom rekel biogradnik, ki v sebi skriva veliko število različnih torej, nevretenčarjev. In recimo, če vam povem za primer, da ima korala, ki ima v premeru nekje 70 cm, v sebi gosti več kot 110 različnih vrst majhnih drobnih organizmov, ki seveda se v takih okoljih skrivajo. Potem gre za izjemno pomembno življenjsko skupnost, ki jo seveda tvori seveda v tem primeru kolonija korale. No, torej, te vrednosti so zelo visoke, med najvišjim Mediteranu in seveda to pripisujemo predvsem dvem dejstvom in sicer seveda temperaturi, ki tudi raste, kot smo slišali v zadnjih predavanjih današnjega dne, ampak tudi v velikem številu oziroma veliki količini nutrientov, ki jih najdemo v tem našem okolju. Zdaj, bledenje koral je pojav, ki je k sreči saj tiste začne faze, ki dejansko imenujemo kot bledenje koral, reverzibilen. To pomeni, da se lahko povrne. Tu imamo tri posnetke. Prvi posnetek kaže pod črko A, kaže normalno, torej normalne polipe, kolonije koral lepo obarvani, vse bi imajo simbionta, to je ena posebna vrsta zooksantele, torej alge, ki spada v rod simbiodinium. No, v primeru raznih stresov, ki so posledica podnebnih sprememb, so više temperature, prihaja do izgube teh simbiontov, ki jih korale odvržejo oziroma izplunejo, če hočete, takrat postanejo korale blede, torej na sliki B. Ta proces je reverzibilen, če temperatura v okolju pade, seveda si potem korale opomorejo, kajti lahko dobijo nazaj simbionta iz vodnega stolpca in ga privzamejo. V primeru C je pa problem v tem, da je temperatura vztrajala daljše obdobje, ni prišlo do povratka simbiontov nazaj v koralo, ker je temperatura dejansko bila tisti šok, ki to preprečeval in takrat prije do
torej pogina polipa in zaradi tega prihaja tudi do erozije in to, temu pojavu pravimo nekroza. Nekroza se lahko nanaša na posamezen koralit, lahko na več koralitov, lahko na celotno kolonijo. Najhujše pa je, kada gre za pogine celotne, celo vseh kolonij v nekem okolju, tudi masovni pogini in tudi temu smo nažalost priča ne samo v tropih, ampak tudi v slovenskem obrežnem morju. No, tu imate primer, torej neke korale, ki je izbledela in vidite tudi, da sta tudi še dve korali, to sta torej morski nakovalci, morsko nakovalce, torej solitarna korala, ki tudi bledi. To pomeni, da je ta problem pereč v širšem razponu. No in če pogledamo en tak posnetek, ki ga lahko danes vidite posod v Slovenskem morju, kjer je seveda kamena korala prisotna, torej imamo pojave živih kolonij, ki so lepe, rjavo-zeleno obarvane in tudi označene s to zeleno, s tem zelenim krogom in tudi mrtve v celoti poginule kolonije, ki so označene s tem rdečim krogom. To pomeni, do nekega torej obsega so korale sposobne povrniti prvotno stanje, če temperatura seveda pade, če pa seveda ustraja, potem prihaja do nekroz, do pogina kolonije in do masovnega pogina. No in ravno to hladno vreme, kateremu smo priča v zadnjih tednih, je morda za nas malo manj primerno, ampak za korale je gotovo to eno osvežitev, zato pač upamo, da bledenje koral, ki smo ga beležili to poletje, se bo torej, prišlo do povrnitve prvotnega stanja. Drugi problem, kateremu smo priča in kateremu posvečamo veliko pozornosti, je bioinvazija. Kaj je bioinvazija? Bioinvazija seveda je vnos tujerodnih vrst ali vnos ali prihod tujerodnih vrst. Do tega lahko pride na različne načine zaradi pomorskega prometa, zaradi marikulture, zaradi akvaristike, torej gojenja organizmov v akvarijih, zaradi raznih problemov, kot so recimo ihtiohorija, ko se raznašajo pač tujerodni organizmi, seveda drobni, kot bom rekel, gostitelj, kot paraziti ali pa kot gosti v raznih gostiteljih, kot so recimo ribe. In veliko je takih primerov. Tudi cunami so konec koncev seveda. Se upravičujem. Skratka, prihaja do teh problemov in sicer seveda ti problemi so zelo pereči. Torej vidite tukaj tudi en diagram, kjer kaže, da se je število povečalo, torej v zadnjih desetletjih število tujerodnih vrst narašča in danes jih imamo že torej po zadnjih podatkih 55. No, če pogledamo še ti dve torti, ne, to vidimo, da je velika večina vrst takih, ki so se že ustalile, torej označeno za est, torej uveljavljene, da so to lahko kriptogene, torej tiste, za katere nismo prepričani, ki je njihov izvor. In v bistvu zelo majhen delež je tisti, ki so najbolj pereče, to so invazivne, nekje 10% v Mediteranu, tudi v našem okolju je dokaj malo, torej nekje tudi morda nekoliko več kot 10%. Te so tiste, ki jih moramo res dejansko imeti, bom rekel, na očeh, kajti so zelo nevarni, lahko povzročajo velike probleme. No, nekaj takih vrst smo tudi že zasledili, recimo v bližini naše meje pri Zambretiji že nekaj let ustraja torej alga kaulerpa, ki je povzročila velike težave povsod v Mediteranu, ampak ta naša ruska zima, torej zimske temperature, ki so po 10 stopinj, dejansko preprečuje, da bi ta vrsta se uspela naseliti tudi v Slovenskem morju, pač pa je v zelo veliki, torej zelo, zelo blizu. Dejstvo pa je, da če bodo temperature ustrajale v naslednjih desetletjih, bo gotovo preko sled tudi uspela kolonizirati naša okolja. Pa še nekaj vrst, ki so tukaj take tipične, ki jih pač redno spremljamo v našem morju in tudi nekaj tropskih rib. Drugi problem je tropikalizacija, torej tu gre pa za povsem drugačen problem. Problem, ko gre za prihod vrst zaradi globalnega segrevanja, tukaj je edini faktor temperatura in samo ta faktor šteje, zaradi tega se število vrst povečuje v zadnjih 30 letih v Jadranu, torej tako abundanca kot vrstna pestrost in ta problem je pa dejansko konkreten, kajti vpliva tudi na določene dejavnosti, kot so ribištvo, medtem ko pri tujerodnih vrstah tega še nismo uspeli dokazati oziroma tudi drugi niso uspeli dokazati konkretnih ekonomskih posledic.
Če gledamo, recimo, v našem morju, imamo kar veliko takih vrst, ki so povezane z tropikalizacijo. To niso tujerodne vrste, ampak vrste, ki se širijo proti severu. Med njimi so tudi, recimo, take, kot so, recimo, napihovalka. Ne? Je taka problematična vrsta, ki povzroča problem, ampak ta vrsta ni tujerodna, ker je bila že pred nastankom Sueškega prekopa prisotna v Mediteranu. No, ampak dejstvo je, da se ta vrsta širi, ker kažejo plastnice temnejših barov in vidite, da leta 12 je bila ta vrsta opažena tudi v našem morju in seveda tudi velika množica drugih rib, med katerimi je morda prav, da kakšno besedo spregovorimo tudi o skakavki. Torej, skakavka je vrsta ribe, plenilca, ki se v zadnjih desetletjih hitro širi. V Tarski vali, torej v bližini Poreča, so leta 2018 na mesto ciplov, ki jih vsako letno že 900 let izlavljajo, so izlovili samo in izključno skakavke, ki pa so plenilke ciplov. In tudi podatki v znanstveni literaturi kažejo, da v bistvu se v zadnjih 20 letih zelo intenzivno in hitro širi ta vrsta proti severu, pa tudi nekatere druge vrste strupenih organizmov. Skratka, ta problem je zelo pereč, v Sloveniji še ne, ampak posledice, ki pač bi se lahko pojavile v ribištvu, so zelo velike. To so seveda posledice na Hrvaškem, torej na pol odgriznjene ribe, orade, brancini, tukaj vidite skakavko na delu in tukaj vidite recimo skakavko, ki ima skoraj da meter dolžino in nekje skoraj da 10 kil. Take plenilci seveda danes živijo tudi v Slovenskem morju. Vendar je pač pomembno to, da prihajajo tudi njihovi plenilci. Potem seveda imamo tudi podatke o tem, da se spreminjajo zaradi podnebnih sprememb tudi habitati, torej življenjska okolja v nekaterih obrežnih mokriščih. Tukaj imate na tako projekcijo, kaj se bo zgodilo v naslednjih desetletjih na nivoju Škocjanskega zatoka. Torej tiste obrežne vrste mikrohabitatov in habitatnih tipov, ki so pomembni za mnoge vrste halofitne vegetacije in ptic, zelo hitro izginjajo in pač v tem primeru bo treba nekaj narediti in dejstvo pa je, da Škocjanski zatok ima z mehanizmi računalniško vodene zapornice morda že prave odgovore na te izgube. Tudi ptice imajo težave s tem, tukaj imate štiri vrste ptic v Sečoveljskih solinah, to so ključne vrste ptic, tiste, ki so dejansko dali argumente za to, da so Sečoveljske soline zaščitili. Te ptice, torej beločelj deževnik in dve vrste čigr, mala in navadna čigra, ter polojnik, torej so bile raziskane na nivoju dogajanja po torej scenarijih, ki jih pač predvideva torej mednarodna skupina za torej za podnebne spremembe. V glavnem dejstvo je, da pozabljamo pri teh stvareh, da se biota, torej živi svet, se tudi prilagaja. Zato je treba tudi imeti v misli, da seveda ni nujno, da bo prišlo vedno do takih hudih posledic, ko bodo mokrišča začele izginjati in jih bo nadomestilo morje. Ampak dejstvo je, da pri nekaterih pticah se vidijo trendi bolj milih scenarijev, da se bodo seveda prilagodili dogajanje. No in še nekaj slajdov. Problem je tudi naše lagune, pa Slovenija tukaj ni tako ključna država, ker ima samo dve laguni, ključne so tiste severno-jadranske, ki so najpomembnejše, med najpomembnejšimi v Mediteranu. Namreč prihaja do novega procesa, ki mu pravimo marinizacija, torej gre za vdor morske vode, pa ne samo morske vode, ampak tudi vseh organizmov, ki so sposobni premagati osmotske šoke, tako da prihajajo v lagune in počasi izgubljamo identiteto, torej seveda lagun. To je hud problem, še posebej v tistih okoljih, ker pač so lagune ključnega torej pomena za zavarovanje vrst in tudi za zavarovanje torej življenjskih okolij. To je zelo pereč problem in se kaže tudi v Sečoveljskih solinah, torej v solinah, ne, na splošno, in seveda v lagunah, kot so Škocjanski zatok in Strunjanska stivža. Tukaj seveda ni dvoma, da so glavni akterji dejansko posledice podnebnih sprememb. Zdaj pa, kako probovati, kako ustaviti ta trend? Ne? Torej, ni dovolj, da samo popisujemo in beležimo probleme, pa poskušamo jih tudi rešiti. Pri tem pa moram takoj zagovarjati en argument, za katerim stoji celotna naša skupina na Morski biološki postaji,
In sicer dejstvo je, da je ohranjati naravna okolja bistveno cenejše, kot jih vračati. Stroški so zelo veliki, tudi na kopenskih primerih bi lahko o tem govorili. No, ampak mi poskušamo te stvari narediti na več nivojih, torej poskušamo reševati probleme tistih alg, ki so se zelo, katerih vegetacija se je v zadnjih letih zelo skrčila v Slovenskem morju in popolnoma izginila v zahodnem Mediteranu. To so recimo alge iz rekulcistozira. Tukaj vidite tkivne kulture teh cistozir, oziroma kulture že starejših propagul, ki jih potem seveda naseljujemo v posebna okolja, varna pred rastlinojednimi organizmi, zato da nekako bomo uspeli z njimi v primeru torej, takega scenarija kot v zahodnem Mediteranu restaurirati to skupnost. In podobno delamo tudi s koralami, tukaj imamo en tak Rolling Stones, oziroma koteleči se kamen, gre za okroglo kolonijo. Rolling Stones so je dali ime zato, ker se pač kotali, ko se nekje zasidra, oziroma pritrdi v nekem okolju med dvemi skalami, kakorkoli, takrat začne rast. In se v tem primeru je taka kolonija zelo pomembna, kajti lahko prosperira, lahko potem se nudi možnost za naseljevanje številnim organizmom. No, tukaj vidite, da z italijanskimi kolegi pripravljamo nek stožec z mladimi, torej Rolling Stones, z mladimi kolonijami, ki bomo pač naselili, seveda poskusno in na ta način poskušamo reševati probleme z bledenjem koral. Kajti te stvari naseljujemo v taka okolje, ker so recimo vrulje, to so v bistvu podvodni izviri, ker so temperature nekoliko nižje in na ta način poskušamo seveda te stvari vzpostaviti nazaj. Podobno delamo poskuse tudi z leščuri. Razmišljamo pa seveda, da bi podobno naredili tudi z mostnimi travniki, ki se tudi soočajo s takimi zadevami. Skratka, bistvo tega ekspozeja, tega predavanja je to, da v Sloveniji imamo težave, te težave so konkretne, ampak imamo tudi, bom rekel, zamisli, imamo tudi željo in voljo, da bi te stvari ustavili in da bi potem seveda ohranili to okolje našim zanamcem. Seveda, pričemer še vedno ustrajamo na tem, da bi morali vse, kar imamo, najprej poskušati ohraniti in če drugače ne gre, potem pa tudi nazaj povrniti naravi. Hvala za pozornost.